13. svetopisemskega maratona, ki je letos nosil naslov Živite kot otroci luči. Beseda maraton že sama po sebi govori o vztrajanju in čeprav smo v teh 7 dneh podihali vrstice svetega pisma po dolgem in po čez, mi ob zaključku dovolite še en odlomek. Ta, v katerem smo letos iskali mnoge navdihe za vsak dan, mnoge napotke za življenje, ta, skozi katerega sito smo te dni pretresali vrednost naših odnosov, naše družbe in nas samih. Iz pisma Efežanom. Nihče naj vas ne zavaja s praznimi besedami, kajti vse to kliče Božjo jezo na sinove neposlušnosti. Zato ne imejte s takimi nič skupnega. Nikod ste bili namreč teme, zdaj pa ste luč v Gospodu. Živite kot otroci luči, kajti sad luči je vsakršni dobroti, pravičnosti in resnici. Preizkušajte, kaj je všeč Gospodu. Ne sodelujte pri jalovih delih teme, marveč jih obsojajte. To namreč oni počenjajo na skrivaj, je že omenjati sramotno. Vse, kar je obsodbe vredno, se razodeva po luči. Kajti vse, kar se razodeva, je luč. Zato je rečeno, prebudi se, ki spiš in ostani od mrtvih in razsvetljil te bo Kristus. Skrbno torej pazite, kako živite, ne kot nemodri, ampak kot modri. Skrbno izrabljajte čas, kajti dnevi so hudi. Zato ne bodite nerazumni, ampak spoznajte, kaj je Gospodova volja. In ne opijanjajte se z vinom, v čemer je razbrzdanost, temveč naj vas napolnjuje duh. Nagovarjajte se s psalmi, hvalnicami in z duhovnimi pesmimi, ko v svojem srcu prepevate in slavite Gospoda. V imenu našega Gospoda Jezusa Kristusa se nenehoma zahvaljujte Bogu Očetu za vse. Živite kot otroci luči. Nihče noče biti otrok teme. Ampak če želimo nositi častno ime otrok luči, potem moramo nekako goreti. O tem gori ta odlomek. Svetopismo dostikrat radi prevajamo tako imenovan sodoben jezik oziroma v naše življenjske okoliščine. Da so se tiste, ki imate radi vezano besedo. Pod roke mi je prišel namreč tale zapis jezuita patra Jožeta Kokalja, poezija, ki se mi zdi, da odslikava tale odlomek. Prižgal bom luč, morda obrisi stvari, ki ostanejo iz mraka, se še petajo ti, brat, nisi še zgrešil cilja svojega koraka. Prižgal bom luč, da vsaj eno izmučeno srce zasluti, da vse, kar je bilo izgubljeno, lahko povrne hitro se v minuti. Prižgal bom luč, morda stopila ob njej se bo ledena skorja, ki srca oklepana in zlila spet v eno bodo se kot kapnje morja. Prižgal bom luč, prižgala meni bila takrat je, ko sem hodil po poti mračni, zamegljeni, dobrotni si me njen je varno vodil. Prižgal bom luč. Se povrnila je tudi meni dni zgubljene. Preseblega me je uvila s toploto tihe sreče zaželene. Jo boš ti. Prižgiva luč. Ne sažari v križiščih cest še dvoje toplih zvest. Kakšna spodbuda pravzaprav v vseh teh besedah, ki se nam ponujajo kar same, da ob njih gradimo svoje življenje, svoje delovanje, svoj vsakdan, svoje odnose in samega sebe. Domači družinski pevski zbor Gaudium pod vodstvom Valentine Ugošek nas je že pozdravil s pesmijo o
besedo in tudi z njo skušali prižigati luč s pogovorom. Verjamem, da jo vsi dobro poznate. Je zelo priznan, večkrat nagrajen gledališki in filmski igralec. V naše dnevne sobe je vstopil v mnogih serijah. Otrokom se je prikupil kot dolgoletni voditelj kviza Male sive celice. Je pa tudi radijski človek z izredno prepoznavnim baršunastim glasom. In če bi ga moral opisati v nekih besedah, bi rekel, da je zelo pristen, da je zelo načelen, da je globoko veren in da ima zelo trdo kožo. Spoštovani, z nami je Pavle Ravnohrib. Bi se strinjali s takim opisom, gospod Ravnohrib? Ja, dobro večer vse skupaj. Hvala lepa za ta kompliment. Upam, da bo ta koža tudi vzdržana še naprej, ker časi so hudi in pravzaprav bi rekel skoraj da nenavadni za nas, ki se pojavljamo v javnosti in ki ne skrivamo, da smo verni, je ta čas in pa zdi se res, da se nekako svet postavlja takole malce na glavo, na nek način, tudi naše domače okolje, ampak recimo tudi, kadar tako govori o vas, nekaj zdravo kmečkega je o vas. Pomaste sicer tudi s kmetom, vas zaklanec pri Horjulu, da malce spoznamo, najprej še to vašo čisto zasebno. Ja, jaz sem doma s kmetom in kmečko življenje še zmeraj živim, pravzaprav zmeraj bolj. Zmeraj raje sem doma, zmeraj raje sem med živalmi. No, zdaj tudi tako, da brat čaka na operacijo kolka in potem je treba časih kaj več postoriti, kot sicer ponavadi. Tako da tudi časi treba zjutraj preostati, ne, pa potem te stvari obrav. Ampak moram reči, da mi je to kar veliko veselje, da je nevrstano javno nastopanje, mogoče ste tudi v tej koži včasih, potem na nek način človeka izprazni, izmoči in potem je ta stik z naravo še kar zelo dobrodošel. Je pa tudi tu, ne vem, trdo delo od vsega začetka, od otroštva, pa nekako, kaj sem odraščal, ne vem, takšno okolje gradilo vaš karakter. Ja, zagotovo, predvsem pa sem v nekem obdobju spoznal, potem, ko so bili ti hudi udarci mimo, kaj bi rekel, največji ta težava je bila, ko sem prišel iz vasi v mesto, tam je dol naprej ta gimnazija več, in seveda prej na kmetih smo bili vsi, če bi so bili otroci, tudi iz delovskih pa iz obrtniških družin, ampak več ali manj smo bili vsi kmetje po duši. Moji starši so bili kmetje, njihovi starši so bili kmetje in smo se pogovarjali o tem kmečkem jeziku. Ko pa sem prišel tu v gimnazijo, pa je bilo seveda drugače in sem bil edini, ki je bil kmečki otrok, torej kmečkih staršev in takrat je bila izumljena tudi ta psovka, ti si pa kmet, točno takrat. No, potem sem jaz seveda pravzaprav, da nimam česa skrivati predvsem pred sabo, ne, in je bilo to, da sem kmet in da je to psovka me na nek način utrdilo. In potem sem počasih spoznaval, da predvsem poklic, s katerim se ukvarjam in pa da je svet lahko takega mladega človeka na nek način zanese. Zdaj bi rekli v neko virtualno resničnost, da je ta virtualnost zelo popularni izraz, ampak jaz sem hotel biti na tleh in zame je človek del stvarstva in zame je osebna narava še zmeraj pametnejša od človeka. In zato sem tudi zavestno ostajal na zemlji, da sem na nek način spoznal te zakonitosti narave in življenja in to mi je v teh viharnih letih mladosti pravzaprav na nek način pomagal.
stanila še za hibec pri otroštvu, no, se mi zdi, da to nekako tudi zastavi človeka. Omenili ste neko virtualno resničnost, ki jo živijo sedanje otroške generacije, vi ste imeli neko tako otroštvo, ki se ga še predstavljamo kot idilo po eni strani, to pomeni, da so bili odnosi, da je bilo delo, kako se spomnite, mogoče kakšen en, dva lepa spomina iz otroštva. Ja, zdaj na stara leta so si spomini lepi, ne? Takrat je bilo seveda drugače, ker smo bili pač kmečka družina, denarja ni bilo, jaz sem tista generacija takoj sicer po vezni oddaji, zdaj mogoče, če je kdo od starejših poslušalcev, to bo še vedel, kaj je to bilo, torej denarja pri hiši ni bilo. Sicer nismo bili lačni, ker je pač bila doma kmetija, ampak ni bilo nobenih priboljškov, nismo vedeli, kaj je to sladoled. Potem, da ne govorim, potem v dobi odraščanja je bil poseben problem, da ni bilo denarja za obleke. In potem smo, tu iz Ljubljane smo imeli neke daljne sorodnike, ki so nam potem pošiljali obleke, ampak to so bile hlače, ki so bile zašitene, zdaj se pa mislite, fanta neki hodi v 7., 8. razred, ki je še takole za kakšno punco nečemo poškilja, ne, ampak potem punca vidi, da ima ta fant zašite hlače, ne. A veste, to je bilo, bi rekel, ena taka stvar, ki me je takrat te vrste revščina precej zaznamovala, ne, in na nek način tudi utrdla, ne. Po drugi strani je pa, seveda zdaj, ko opažem te sodobne družine, ne, meni nikoli niti pomislil nisem, da bi me oče ali mama zapustila. Nikoli jaz tega nisem imel v svoji zavesti, edino svojno kot otrok sem več čas molil, da oče ne bi umrl, ker moj oče bil, to sem rekel, sem jaz bil star, jaz sem se rodil, ko on bi star 56 let, ne. In potem, ko pride to zavedanje otroka, ne, in spominjam se, ko sem nekoč rekel, ja, da se ti si pa star, mislim ga neskončno prizadel, ne. Ker je to, pa je bilo kar naprej v tej moji zavesti, ne, da je oče star in da bo mogoče pač prej umrl, ne. Nekako sem prosil Boga, da bi vsaj odrastil, ne, da bi nekako to njegovo smrt lažje preživo. No in potem res sem bil star 26 let, ko je oče umrl. Ampak po drugi strani je bilo to otroštvo zelo lepo, ne, to je bil ta svet narave. Res je, da smo morali otroci delati, pomagati pri kmečkih opravilih, ampak jaz na primer nisem vedel, kaj je to horo legalis. Meni nikoli starši niso pozvali, kdaj moram priti zvečer, da bom seveda nisem ponočeval, ampak ona ta sta vedela, da je treba zjutraj vstati, ne, in da bom je že prišel pravi čas, tako da bom zjutraj lahko vstal, ne. Pa potem ta skok, ali je bil skok, ali je bil prehod v igralstvo. Zdaj, oče je bil tudi amaterski igralec, ne, če se nemoti. Oče pa predvsem, tudi moj oče je bil letnik 1900, ne, da razčistimo te pojma, ne, in jaz sem na nek način bil v stik s tem svetom, ki ga že ni bilo več, ne. Predvsem ta očetov svet, bi rekel, teh etičnih in pa moralnih vrednot. Jaz se spominjam enkrat, ko sem bil še otrok, je rekel, veš, jaz pa, ko sem bil majhen, bi pa rad bil žandar, financer. Je rekel, to bilo še Avstro-Ogrska, ne, je rekel, pa potem sem ugotovil, da sem jaz premalo pošten. Da sem jaz premalo pošten, da bi to lahko bil, ne. In potem, vem, jaz mi je rekel, veš, treba je verjeti na besedo, ne. Sem rekel, pa kaj to? Je rekel, če ti nekaj obljubiš, da potem moraš tudi izpolniti, ne. Tako da oče je bil predvsem en velik organizator, pevec, seveda predvsem kmet, ne. Mama pa je bila pevka, ne. Ona pa imela čudovit sopran in je pravzaprav pojem petja v naši dolini. In seveda škoda, da je bila v takih razmerah živela, po mojem, da bi naredila kar lepo kar.
dejansko vstopi v psihologijo, okoliščine, razmišlja, razglablja, raziskuje, kako je s tem, kako, na kakšen način to doživljate in kako ob tem ohranjate svojo lastno kožo. Se spreminja človek tudi v vlogah. Ja, prej ste že omenili na začetku, da imam zelo trdo kožo, zato trdo kožo poskrbijo drugi, a ne? In ta koža postala že tako trda, da je pravzaprav ne moram več preobrniti, ne. Je pa nekaj v tem našem igralskem poklicu, mnogokrat ljudje mislijo, da mi nekako skačemo iz neke osebe v drugo osebo, ampak ne gre za to. Gre za to, da je ta tehnika igre taka, da mi pravzaprav v sebi ob določenem liku in določenih situacijah vzbujamo že neke občutke, ki smo jih nekoč že doživeli. In potem, če po domače povem, te naše občutke, te naše izkušnje lepimo na neko osebo. Ampak pravzaprav razmeri smo mi sami, samo mi. Ne? To je ena tehnika, ki ni noben bal. Nekoč sem se pogovarjal z neko večjo skupino, pa je, da se te stvari uporablja tudi pri psihoterapiji, gre za to, da popolnoma sprostimo svoje telo, popolnoma sprostimo vse mišice in to so pač take vaje, ki niso nič posebnega. Gre zgolj za to, da moramo biti nekako v tišini, da moramo biti nekako zavarovani, da nimamo občutka, da nas nekdo opazuje, skratka karkoli že. No in potem so pač take, bi rekel, zelo enostavne najprej ta napotila, da pravi tisti, ki vajo vodi, zdaj imate v ustih limono. Imate v ustih limono, ne? No, vidite, ste že igralci. No, in potem stvari grejo, potem, bi rekel, naprej, ne? Od teh fizičnih občutij, da občutiš mraz, toploto, naprimer znamenite, da vaja s tušem, ne? Da stojimo pod tušem in da tisti, ki vodi vajo, govori, vroča voda, mrzla voda. In skratka, potem pa gre tudi na nekoliko bolj komplicirane stvari. Ampak neverjetno, ne, kako je nas vsemogočni ustvaril, koliko jaz mi pravzaprav presenečen, kaj vse naš duh, naše telo, če se spomni, to je neverjetno, ker telo, veliko na neke dražljaje iz zunanjosti, samo odreagira. Zagotovo je že vsak od nas kdaj imel izkušnjo, naprimer, da je bilo neko tako vreme, pihal veter, list je šlo po dreh. In mi smo se v svojem spominu predstavili v nek čas, ko smo nekoč nekaj doživeli. Mislim, da preveč ne kompliciram, upam, da ne. No, skratka, gre za te stvari, ne, in zanimivo, ne, čim bolj smo osebni, čim bolj smo svoji, tem bolj nam gledalstvo publika verjame. Ne. Včasih pravzaprav ljudje, gledalci, ki gledajo, niti ne znajo povedati, ampak potem bo rekel, tako, kaj je rekla moja mama pokojna, ko gledala te slovenske kmečke filme, ah, je rekla, tale pa še nikoli imela romce v rokah, ne. No, morda, mislim, ne vem, predstavljam si, da nekatere vloge ponujajo večji izziv igralcu, da tudi igralci morda razmišljajo, sanjajo o kakšni vlogi, ki bi jo še radi igrali, pa da zdaj narediva korak k Svetemu pismu. Katero osebo iz Svetega pisma bi pa zelo radi igrali? Skoraj bi ne bi rekel, da bi katerokoli osebo igral, ker se mi zdi, nekot sem posodil glas Jezusu v nekem ameriškem filmu. To je bilo takrat za časa samosvojitve, ne vem, če je kdo ta film gledal, ampak se mi zdi, to so delali Američani in se mi zdi, da je bil narejen preveč, kako bi rekel, pravlično. Ta ameriški način, ko zdaj nam pa Jezus kar vsak dan ponuja neke čudeže, ne, in tudi sam je čudež. Jaz te stvari ne jemljam na ta način in mogoče bi celo rekel, da
se sam Jezus v evangeliju pravi, naj bo kje duh, ne. Zdaj pa, meni so že spet, sem bi rekel, te male osebe, te mali ljudje, ne. Prav zdaj pred dnevi sem prebral, mislim, da je iz Janezovega evangelija, ko Jezus pokliče Filipa, mislim, da Filipa, in on reče na Tanajelu, ne, pravi, veš, kaj našli smo Mesija, ne. On pravi, kje pa prav Nazaretu, prav ono v Nazaretu, mora biti kaj dobrega, ne. In Jezus to sliš, pa pravi, no, pravi Izraelec, v katerem ni zvijača, ne. To bi rad bil, to se pravi, pravi Izraelec, v katerem ni zvijača. Še vedno vsak dan prebirate sveto pismo in kako, na kakšen način gre sveto pismo skozi vas? Ja, moram povedati, ne, da to ni moj izum, ne, in da se ne bi kaj preveč hvalo s tem. Jaz sem v teh časih, ko sva prej govorila, predvsem v gimnaziji, predvsem požiral literaturo in seveda tudi Dostojevskega. Dostojevski je meni eden temeljnih avtorjev, predvsem v tem njegovem Bogu iskateljstvu. In če kdo potem Dostojevski do konca razgali človeka vsi njegovi veličini in vsi njegovi nizkosti, ampak predvsem Dostojevski izmeri iz tih ljudi se čuti neka svetloba. Iščejo svetlobo, iščejo Boga. No, in vem, da je on, torej on je bil obsojen na smrt in na nek čudežen način. Mislim, da je celo dvakrat bil že v tem strelskem vodu in je na čudežen način je ostal živ. Ampak ljubosem je bil zaprt v Sibiriji in ko je šel v Sibirijo, mu je nekdo, mislim, da je neka ženska, podarila svetopismo. In on je potem vsak dan odprl, kjer se mu je pač odprlo. Jaz sem rekel, jaz hočem biti tako pametni kot Dostojevski, to je bilo tisto to prvo, ne. In zdaj bom in še zmeraj tako delam, ne. Tako da odprem, ampak evangelije, ne, izključno samo evangelije, ostalih stvari se včasih lotim tako, bi rekel, metodološko, ampak meni je, bi rekel, ta konkreten stik svetim pismom so evangelije. Dosti krat je pravzaprav vprašanje, kako brati sveto pismo, ki je vendarle malce skrivnostno, tudi zaradi časa nastanka, zaradi jezika samega, zaradi okoliščin. Na kakšen način, ne vem, se vam potem kakšna misel usede, jo razmišljate, razvijete v življenju, gradite odnos z njo ali kako gre potem naprej? Ja, zanimivo je predvsem to, no, da zdaj, če sem to začel nekje tam pri 20-ih, to počnem že več kot 40 let, ne. In zanimivo, kako nekatere Jezusove besede zdaj drugače razumem, ali jih na nek način tudi drugače živim. Ne gre, mislim, da ne gre zgolj za to, kako razumemo, ampak gre za to tudi, da imamo neke življenjske izkušnje, ki nas potem postavijo to njegovo besedo in rečem, pa to je to. Če povem en zelo konkreten primer, zdaj mi je prišel na misel, sicer takrat, ko je bil ta leta 2015 referendum o družini, ne, in jaz sem takrat posnel tisti spot, vedel sem približno, kaj me čaka, nisem pa še vedel, da je v tej deželi to tako grozno. No, in potem, ko je se začel ta holo in ta pogrom, mi je potem en prijatelj in znanc pravzaprav napisal na telefon, hvala ti za tvoje pokončne dođe nekaj te. In meni je prišlo takrat na misel, mislim, da je iz Lukovega evangelija, ko pravi, ko Jezus pošli učenci in pravi, ničesar ne imlite na pot, ne torbe, ne ničesar, sami ste, ampak takrat, ko boste potrebovali pomoč, bo Sveti Duh govoril namesto vas. In jaz sem, a veste, to, ko človek enkrat to doživi, je to drugače, kot to samo prebereš, ne.
mislim, da, da je treba tudi, bi rekel, tudi preko nekih življenjskih izkušenj potem te stvari, bi rekel, lahko globje doumemo, je pa seveda to je pravzaprav neskončen vodnjak, neskončni globin in je pravzaprav včasih, ko imam tudi pogovore z nevernimi, z mojimi kolegi, z ateisti, ko mi pač govorijo, da so to pravljice, jaz pravzaprav ne moram razumeti, da oni, da oni teh čisto konkretno življenjskih navodil, da, da, da teh stvari tam noter ne vidijo. Vse evangelije je pravzaprav napotek za vsakdanje, za konkretno življenje. Dobro, v tem izkušnjam se bova malce kasneje še vrnila. Mi, seveda, kadar ne beremo svetega pisma, ga največkrat ga poslušamo. Pri svetih mašah ali kjerkoli druge, najbolj še pomembno takrat, ko ne vem, občesto posluša, da je, da je tudi ta beseda prinešena na pravi način. Vem, da tudi vodite včasih kakšne delavnice oziroma svetujete vsem bravcem Božje besede, v kratkem ste nekje, ne, boste nekaj. Tako, kaj bi svetovali čisto takole na, na prvo roko vsem, ki smo tukaj zbrani, pa se srečujemo tudi z branjem Božje besede? Ja, gre za dve stvari. Prvič je, če mi svetopismo beremo sami zase, predvsem ne se mi zdi, da je treba o teh stvari zelo veliko razmišljati, ne? In da, da predvsem ni važno to, koliko strani bomo prebrali, ampak se lahko ustavimo pri eni misli. Samo eno misel lahko premlevamo ves dan. Druga stvar je pa, če moramo mi Božjo besedo posredovati drugim. To pa seveda gre tudi za to, da je treba se potem ukvarjati nekako tudi z govorno tehniko, pa da je dobro, če poiščemo kakega strokovnjaka, vas na primer, ali koga drugega, da nam vse približno nekako, da nas podučijo o zakonitosti govorjene besede, ker se mi zdi, da je, da so to zelo, zelo pomembne stvari, namreč sami vemo, kako živimo, da mar se kdo še ne pri sveti maše pravzaprav sliši Božjo besedo in da, je, da smo mi tisti, ki Božjo besedo posredujemo, zato so to zelo pomembne stvari. A vas motijo zvonovi? Zvonjenje, pa popodne, pa zjutraj, pa vseh praznikih in tako naprej. Veste, jaz sem to namreč pričakoval, ne, da, da bo zdaj začel se halo. Jaz spremljam tudi predvsem hrvaške časopise in na hrvaškem je bilo že, mislim, da lansko leto. Je se že začela hajka nekega gospoda, mislim, da tam nekje okrog Splita so te zvonovi zelo motili. Zdaj slišim, da neko gospo v komendi zvonovi motijo me. Pri nas, v naši vasi, cerkev zvonovi bijejo tudi po noči. Tako da, da ampak to je seveda organizirano napad na cerkev, ker cerkev je tam že stoletja, ta gospa pa se je očitno preselila zdaj in mene predvsem ne moram razumeti tega, da je ne motijo ne avtomobili, ne letala, ki nad komendo leti vsak dan, ne tam na, na Brnik in potem motijo je pa, moti pa zvonjenje, ne. Zvonovi, hvala Bogu, še ostajajo del slovenske duše, še pozvanjajo, izkoristil sem to tudi za najavo, pravzaprav naslednje točke, malce bova predahnila, in slišali bomo zvonove, ki nam pomenijo ne zgolj neko pocrkljavanje, ampak dejansko vsaj naj bi tako bilo, Slovencem pomenijo tudi eno lepo zgodovino in ob zvonovih, ob zvonjenju se je marsikaj lepega dogajalo. Zdaj pa bomo slišali družinski pevski zbor Gaudium, kako pozvanja v ljudski pesmi. Bum, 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 bum
Pavlec, gospod Pavle, ravno hripijo, kako je bil to radijski, radijska napoved. Tukaj vendar vidimo, ne, da ste z nami. Človek se včasih nekako zacikla v svoji koši. Gospod Pavle, lepo smo, torej res smo veseli, da vas gostimo. Vi ste kot javna osebnost seveda lahko na eni strani zgled, po drugi strani ste prav gotovo tudi strelovod. Dostikrat se ljudje sprašujemo, in to vprašanje pravzaprav zdaj zastavljam tudi vam, kako živeti vero, kako jo udejanjati prav vsak dan, zdaj v teatru, v javnosti, prej ste menjali tudi televizijo in te zgode in nezgode, je najbolj precej preprek, kako vi živite vero. Ja, jaz mislim, da je tole, kar mi doživljamo, kar mi čutimo, kar mi mislimo, edini naš sogovornik je vsemogočni Gospod. In samo njemu se človek lahko zaupa in samo on ve za vse naše težave. In seveda, treba je prositi, treba moliti. Jaz grem zdaj v nedeljo 9. sestrim karmeličankam, to že kome čakam. In sestri karmeličanke, vem, da zelo veliko molijo in jih bom poprosil, da jim molijo še za mene. Tako da, ampak mislim, da se pravzaprav kristjani včasih te moči molitve premalo zavedamo. Mislim, da ima molitev izjemno moč in se sam Jezus pravi, karkoli boste prosili v mojem imenu, to bo vam potem uslišano. Seveda, vsemogočni že ve, a ne, da zdaj, če bomo mi molili za to, da bomo tam ali park plac dobili, potem to, da včasih si misli, pejte malo peša, da si morate malo slušati, a ne, tako da jaz preprosto verjamem v Božjo previdnost. Ne verjamem, jaz sem 100% prepričan, da je to pot, ki nam jo je začrtal Gospod in da po njej pač treba hoditi. In to je pač vse, ne. Se spet piše, Jezus spet pravi, ne. Ne bojte se tistih, ki vam bojo vzeli telo, ne. Bojte se tistih, ki vam lahko vzame dušo. To je ta večji problem. Ja, seveda pa ni enostavno, ne, zdaj. Ko je človek pač v tej situaciji, ko niti ne ve, od kje bo priletelo, ko so razni opolski članki, veste, metode diskreditacije so take in drugačne in predvsem je včasih težko, da se človek enostavno ne more braniti. Enostavno v tem času spleta, interneta lahko lansirajo neko novico, ki je sploh neresnična in kačeš, moraš pa pusti, da stvari grejo, kako bodo grejo. Kar je težko, ne. Prej ste že omenjali tudi to izkušnjo, torej ob referendumu s svojo izjavo, ki je potem nekako povzročila kar precejšen tak negativen odmev in posledično z televizije, torej iz zadaje Mali svet.
tudi prej, ko sem govoril, ko ste me vprašali o moji mladosti, torej takrat od nas nihče ni razmišljal o tem, da smo revni. In jaz tudi sam nisem o tem razmišljal, da sem reven. Pač to, kar sta mi pravila oče pa mama, kako je bilo že včasih, oče, da pač niso imeli čevlja, da jih je zeblo, da ne vem kaj. In včasih nekaj pomerjam to, tako imenovano revščino zdaj, ali pa tisto, ko smo jo mi živeli, ko bi bila napram tem zares revščina. In potem se nekako samo, bi rekel, nekako zasmejamo po te bonce tam iz švedske gretine. Pa ta generacija pravzaprav je generacija, ki je doživela vse najboljše in vse najlepše. Jaz ne govorim o Južni Ameriki, govorim izključno o Evropi, tudi ne govorim o Balkanu, to se pravi Balkan, Bosna, Hrvaška, je predvsem izjemno so trpeli te ljudje in so se zaznamovani bili v teh vojnah. Ampak če govorimo o ostali Evropi, ta generacija pravzaprav živi v neki vati in je spet ta prevara. Za temi stvarmi so zgolj spet neka pamet, ki nam bo dala nos merilce, koliko kisika porabimo in bomo seveda spet nekam na Wall Street ali nekam spet bo ta denar šel. Gre zgolj, ne rečem, da je odnos do okolja tak, kot je, ampak v znanosti, jaz pač spremljam te stvari, niso vsi znanstveniki prepričani, ampak nekateri pravijo, da pač gre za ciklične spremembe, ne? Za ciklične spremembe planeta Zemlja, da se pravzaprav planet Zemlja zdaj ohlaja. So pa seveda tendence teh multinacionalnih družb, ki hočejo od nas, od vsakega, pobrati nek določen denar. In veste, te stvari je treba prebrati med vrsticami. Danes sem slučajno prebral en članek na nekem portalu, kjer je pisalo, da bo leta 2025 najdražja elektrika na Hrvaškem in Sloveniji. Zakaj? Ker so že uračunani ti davki za emisije ogljikovega dioksida. Tako da te stvari je treba gledati tudi, jaz predvsem se mi zdi, da tudi to, ko smo se prej pogovarjala, pri nas kristijanih je popolnoma jasno, torej misli, besede in dejanja. Mi grešimo v mislih, v besedah in dejanja. To se pravi, govori to, kar misliš in delaj to, kar misliš in govoriš. To se pravi, to je enotno. Drugače je pa pri nas v Sloveniji, vemo, to se pravi, pred 20 leti smo se v šoli učili, da so bili revolucionarji in pa osvoboditelji. Zdaj pa revolucije sploh ni bilo, ker vemo, da je bila krvava in da so zaradi revolucije pobili toliko in toliko nedolžnih ljudi. Zdaj pa je bila samo obramba, ne vem česa. Veste, te leži se enostavno dajo prebrati in potem, če je že v osnovi nekje prevara, laž ali pa da ni zavezanost, to se pravi, če jaz propagiram ubožstvo, potem moram tudi ubožno živeti. Ne pa, da jaz govorim ubožstvo, ubožno sam pa ne, živim popolnoma drugače. No, če so ravno pri tih nasvetih modrosti, predstavljate si, da ste zdaj modrec v stari zavezi, v senci pod enim mogočnim drevesom, in k vam prihajajo poživljenjske modrosti, kaj svetovati, kako naj človek živi v odnosih, v veri in sam s seboj. Kaj je najpomembnejo po vašem mnenju? Ja, zdaj, če sem vas prej na začetku pohvalil za kompliment, za trdo kožo, zdaj to jemljam nazaj, ker ste me kot modreca postarali. Zdaj, če bi vedel, da bom nekako, da odšli s pogovorom v to smer, bi se modro oblekel, da bi saj nekaj modrosti bilo. Ja, predvsem se mi zdi, da bi jaz poprašal tiste, da mi nekaj povejo, ker z modrostjo je tako, ne. Se mi zdi, da življenje pravzaprav prinese
milost, če jo znamo nekako poiskati, če jo znamo prisluhniti. Zato se mi zdi, da veste, spopolnoma nič ne dam na doktorske nazive, pa na ne vem kakšne nazive, ne rečem, da je za tem neko veliko znanje, pa trud, pa delo, ampak imamo prav primer zdaj v slovenski politiki, nešteto nekih doktorjev, doktorjev, ne doktorjev, doktorjev, ampak čisto vse gre na robe, pa sami doktori so. Ne vprašajo enega kmeta, da jim bo vse povedal, v dveh stavkih, ali pa še celo v enem, ali pa tiho bo, tudi tiho bo kaj povedal. Ne? To se pravi, v tem je pravzaprav modrost, da nas na način izbrusi življenje. Je pa seveda to zdaj, kar smo rekel na stara leta, ne, je nekaj izkušnje v tem, da ko si mlad, se ti zdi, da ne vem, da vse izgubljajo, da so neke možnosti, da ne vem, kaj si zamudil, ne pa ko zapravo vidiš, da nisi nič zamudil, če kakšen dlak gre mimo, pa pride pač drugi, ne. Spominjam se, ko sem pred leti govoril Mihnu z nekim našim izjemnim znanstvenikom, jezikoslovcem, ki mislim, da govori tam več kot 20 jezikov. In on potuje z nahrbnikom po svetu, samo z nahrbnikom, in rekel, veš, jaz se naraje zgubim, ker potem, ko se zgubim, potem se rečem čudovite ljudi. In rekel, jaz sem bil na Kitajskem in sem vse vlake zamudil, ampak so prišli tam neki kmetje, potem sem bil pa cel teden pred njih in sem spoznal 6 dialektov, rekel, ker je tam na uni univerzi slučajno ne bi, tako da je življenje prav presenetljivo včasih. Če se pred koncem spet vrnemo k svetemu pismu, kateri citat, denimo pa, če zdaj čisto ad hoc malce pomislite, katera vrstica, katera misel vam, recimo, pride zdaj le ta hip pred oči, ali pa katera vam je zelo ljubo? Ja, tega je pravzaprav toliko, da človek ne ve, kam bi se upanil.
obstaja. Vsi tisti, ki ste vešči, dajte jo izkoristiti, tako da imate še ob tistem, kar nas vedno znova spremlja, lahko tudi kaj koristnega še gor, to se pravi Sveto pismo. Ja, ko ste že omenili, jaz nisem prav tehničen človek, ne. To doma na kmetih, te tehnične stvari druge delajo, ampak lansko leto sem prav na vašem radiju poslušal pogovor z neko gospo, tam z Koroške, mislim, da je bila Slovengrad, tam nekje profesorica glasbe in je rekla, da so tam družino, zjutraj te otroke, tako kot je treba, pravi, potem imam pa čas zase in sicer grem na sprehod, dam slušalke in poslušam Sveto pismo. No, in jaz sem rekel, hvala Bogu, saj nekdo ima nekaj od tega, da smo mi to posneli. Lahko bi odprla še s to tem, pa bova posnila kaj še za drugič. Gospod Pavle, ravno